V letih 2011 in 2012 je občina Šentjurje proračun zapisala tudi asfaltiranje javnih poti kot eno izmed ciljev, ki jih želimo doseči. Ta zgodba poteka na način, da z krajevno skupnostjo, ki je seveda pripravljavec osnovnih podlag, stopimo skupaj in potem za pomočjo občine tudi zasfaltiramo določene javne poti, ki jih imamo, ali pa nekaj degradirane ceste, ki jih je v tej občini cirka 300 km javnih poti in pa cirka 300 km tudi nekaj degradirane ceste, tako da gre za nekaj konkretne posege v samo infrastrukturo. Postopek poteka na ta način, da župan imenuje komisijo, ki s tem tudi vodi konkretni postopek, tako da bo v nadaljevanju podal besedo podžupana občine Šentjur, gospoda Tomarja, ki je bil poleg gospoda Primoža Lampica in gospoda Rudija Žebrana, predstavniki člana občinskega sveta in pa dva predstavnika občinske uprave, gospod Jernej Štifelj, ki je med nami prisotni, da lahko pozdravljam, in pa gospod Edi Peperko, ki je bil tudi imenovan s strani občinske uprave v to petčlansko komisijo. Komisija, kateri sem predsedoval, je imela nalogo, da najprej pripravi razpis, potem pa na podlagi prijav na razpis strani krajevnih skupnosti tudi določi vrednosti sofinanciranja občine za posamezne modernizacije in sanacije javnih poti in nekategoriziranih cest in pa seveda razporedi časovno glede na proračunske zmožnosti in na določitve proračunskih odhodkov in postavk za tovrstna dela, kako se bo v letih 2011 in 2012 zadeva sfinancirala. V vsakem letu je v proračunu predvidenih 250 000 € odhodkov. Mi smo na podlagi prijav, ki so jih krajevne skupnosti korektno oddale, upravili terenske oglede. Na podlagi terenskih ogledov in izmer prijavljenih relacij za modernizacijo in sanacijo smo potem tudi se odločili, da bomo organizirali javni razpis za dobavo asfalta in z ozirom na velikost občine smo se odločili, da bomo ta javni razpis razdelili na tri geografska področja, se pravi sever, jug in središče, pri čemer so na severnem delu bile zajeti krajevne skupnosti Blagovna, Dramlje, Ponikva in Dolga Gora, v južnem delu Kalobje, Slivnica, Prevorje, Loka pri Ljusmo in Planina pri Sevnici, v centralnem delu pa Vrno pod grad, Šentjur mesto, Šentjur Rifnik in Groben. Na podlagi tega razpisa smo potem tudi pridobili ponudbe. Najcenejša ponudnika sta bila izbrana in sta danes tu pred podpisom pogodbe. In potem smo se odločili tudi za razporeditev posameznih sofinanciranj in končni izid je takšen, da bomo v letih 2011 in 2012 izvedli modernizacijo in sanacijo 10 748 metrov posameznih javnih poti in nekategoriziranih cest po krajevnih skupnostih. V vseh 13 krajevnih skupnostih bomo ta sofinanciranje izvedli v različnih dolžinah, glede seveda v odvisnosti od prijav od 350 do 1000 metrov po posameznih krajevnih skupnostih. Največji delež sofinanciranja bo v letu 2012 oziroma v letu 2011 v krajevni skupnosti Planina pri Sevnici, približno 53 000 €, drugi največji bo prihodnje leto na Ponikvi, približno 51 000 € in tretji največji deljeno v letošnjem letu in v letu 2012 v krajevni skupnosti oziroma v mestni skupnosti Šentjur, 43 000 €. Celotna vrednost investicije vseh sofinanciranj je zaenkrat 470 000 €, pri čemer je predvideni preostanek glede na celotno odhodkovno postavko rezerviran za morebitne spremembe, katere pričakujemo iz financiranja iz državnega proračuna. Glede na pripravljen oziroma predviden rebalans je namreč pričakovati, da nam bo zlasti na davčnih prihodkih za leto 2012 zmanjkalo kar nekaj in bomo morali seveda z ustreznim preoblikovanjem proračuna in spremembo sprejetega proračuna, ki velja za leto 2012, določene stvari tudi preoblikovati.